Drage gledalke, dragi gledalci, televizija Exodus, z nami imamo gospoda Škofa Smeja, ki je predsednik odbora za ekumenizem pri Slovenski škofovski konferenciji. V naš studio smo ga povabili v tej službi, pa tudi kot človeka, ki je najbolj dolgo v stiku z ekumenskim dogajanjem, ker se že kot dijak bili v stiku z dijaki v Murski Soboti iz protestantskih družin. Gospod Škof, kako vi gledate teh nekaj desetletij ekumenizma na Slovenskem? Najprej gotovo vprašali, kaj pravim o letošnji, v naslovu v letošnjega tedna edinosti. Vsi bomo spremenjeni v moči zmage našega Gospoda Jezusa Kristusa. 1. Korinčanom 15, vrstica 51 do 58. Prvič moram reči, da to ni natančno, ampak je primerjaj. Aha. Moralo biti napisano primerjaj 1. Korinčanom 15, te vrstice. Torej ni dobesedno prevedeno. Če imamo pred seboj najnovejši prevod tega 15. poglavja, je tam rečeno takole. Vulgata, latinski prevod, pravi takole. Glejte, tako apostel Pavel, glejte, skrivnost vam povem. Vsi bomo sicer vstali, toda vsi ne bomo spremenjeni. Tako imajo tudi nekateri grški rokopisi. Se pravi, je to različica. Medtem pa, ko vsi grški rokopisi pa pravijo drugače. Vsi bomo umrli in vsi bomo vstali. Vsi bomo umrli in vsi bomo spremenjeni. Ponavljam, Vulgata pa pravi, torej skrivnost vam povem, kako tudi grško, vsi bomo sicer vstali, ne bomo pa vsi spremenjeni. Kako je to uskladiti? Veste, to se lahko uskladi Vulgata skupaj z grškim prevodom. Takole. Grško besedilo pravi, vsi ne bomo zaspali, se pravi, vsi ne bomo umrli. Takrat, ko pride Jezus Kristus, drugič na svet, vsi ne bomo umrli, bodo nekateri živi takrat. Vendar, vsi pa bomo vstali, se pravi, v trenutku, bo takrat naša smrt in vstajenje za tiste, ki takrat niso umrli. Latinski prevod pa pravi ravno narobe. Vsi sicer ne bomo zaspali, umrli, vsi pa bomo spremenjeni. V grškem prevodu se takole pravi, vsi ne bomo zaspali, ne bomo bili takrat, vsi pa bomo spremenjeni, latinščina pa ravno robu, vsi ne bomo umrli, vsi bomo vstali pa spremenjeni. Poglejte, to se lahko tako glasi, takrat tisti, ki bodo živeli, se bo hitro zgodilo, da smrt zemeljskega človeka bo hkrati tudi smrt vstajenja novega človeka. Torej, spremenjeni. Ta naslov najbrž bolj misli na sedaj, da se moramo mi spreobračati. Ne misli pa toliko na tisti zadnji sodni dan, kakor je v 1. Korinčanu 15. Tako. Toliko glede tega naslova. Sedaj me pa boste gotovo vprašali kratko zgodovino
tedna edinosti. Mi vemo vsi, da se je pisalo leto Gospodovo 1908. In takrat je živel anglikanski duhovnik Pavel Watson. Kako se ta Watson izgovori, po angliško ne bi vedel, torej Pavel Watson. On je bil torej anglikanske veroizpovedi. In kaj se je zgodilo? On je od 18. januarja pa vse do 25. januarja je on molil se svojo skupino za zedinjenje kristjanov. Z drugo besedo, zabrnite vseh nazaj v katoliško vero. In Bog je to njegovo molitev iskreno, kakor lahko rečemo, uslišal. Zakaj? Čez 9 mesecev potem, ko je ta molitvena osmina končala, je on skupaj s svojo skupino prestopil v katoliško cerkev leta 1908. Zanimivo je, poglejte, da ni bil on katoličan, ki je prvi začel moliti od 18. januarja, takrat so namreč obhajali tudi katoliška cerkev, je takrat sedež svetega Petra v Rimu. Mi pa sedaj upajamo sedež svetega Petra, da splošno, on je bil v Antiohiji, potem pa v Rimu. Torej 18. januar je sedež, praznik bil sedež svetega Petra v Rimu. 25. januar pa je spreobrnenje apostola Pavla. Torej on je uvedel to usmino, torej ni katoličan uvedel usmin, ampak anglikanec. Ponavljam, Bog je uslišal to. Drugi primer je tudi, recimo sedaj že blaženi, Newman. Pomislite, anglikanski, tako rekel škof, ni se dal miru, on sam piše v svoji knjigi, ki se imenuje Pro vita mea, se pravi zagovor za moje življenje. Tam piše, da se ni dal miru, dokler ni šel globoko, globoko v korenine. Se pravi, da je poleg svetega pisma študiral tudi cerkvene očete. In kaj se je zgodilo s tem? Poglejte, pravi, nikoli se nisem upiral resnici. Vrtal je in prestopil je v katoliško cerkev. Spet anglikanec. Torej ta Paul Watson, ki je to uvedel, to usmino, je pojmoval to usmino drugače, kakor mi sedaj. On je molil za zedinjanje, za brnitev ločenih cerkva, pravoslavne pa drugih, sicer pravoslavni niso ločeni popolnoma, ampak je to umeval tako, da se morajo vrniti nazaj. Medtem pa, ko sedaj imamo pred očmi edinost vseh, takšno edinost, kot jo hoče imeti Jezus Kristus, ko je molil v dvorani zadnje večer, naj bodo psi eno. Torej ne gre za to, da bi koga silili v katoliško cerkev, naše druge krščanske brate. Koncilski odlok celo pravi, nikogar ni dovoljeno siliti, da bi sprejel katoliško vero. Pa tudi na narobe, nikogar ne bomo odvračali, če je recimo on po svoji vesti spoznal, to je sicer težko, čim bolj ravno ta primer obeh anglikancev, Newmana pa Paula Watsona, nas nekako uči tako, da čim bolj kdo študira zgodovino,
vere, zgodovina krščanstva čim bolj prodira, nekako se hote ali ne hote mora ustaviti pri katoliški cerkvi. To je moje mišljenje. Če res kdo študira, posebno cerkvene očete, takrat mora spoznati, da ne gre za to, da bi koga silili naj prestopi v katoliško cerkev, ampak ekumenski v drugi vatikanskem cerkvenem zbor odlok o ekumenizmu govori o unitatis, redintegraciji unitatis. Integer pomeni celostni. Se pravi, zopet... Ponovna spostavitev. Zopet ponovna obnovitev ali ponovna, kot bi rekel, inter, celostna, bespodobitev edinosti. Torej, gre za edinost. Lepo je povedal tukaj, sedaj blaženi že, papež Janez 23. Njemu je bilo posebno pri srcu tisti stavek, ki ga ima, pravi, da bom točno citiral, imam tu napisano nekje, takole pravi tale, papež Janez 23, sedaj blaženi. Njemu je bil ta izrek posebno drag. V potrebnem edinost, ponavljam, v potrebnem, v nujnem edinost. V duhovnosti, oblikovanju življenja, liturgiji in teologiji, pa svoboda. V vsem pa ljubezen. Kako lepo je on to povedal. V nujnem, v potrebnem je treba edinost. V obredih liturgičnih pa to je pa svoboda. V vsem pa ljubezen. Torej čudovito, to je bilo njemu posebno pri srcu. No, sedaj, gospod Škof, vi imate veliko izkušenj z ekumenskim delom, bili ste dolgo leta župni v Murski Soboti, tam ste imeli v župniji vsaj štiri skupnosti protestantske, ne? In še posod po drugo odpo prekmorijo. Kakšne so vaše izkušnje v tem smislu? V katerih stvareh je ekumenizem, se pravi neko zbliževanje, napredovalo? Dobro se spominjam, ko se je začel drugi vesoljni cerkveni zbor, ki ga je sklical takrat, sedaj že blaženi, Janez 23., ker je bil, naenkrat navdih je dobil, ravno se mi zdi 25. januarja, pravi, treba je spet koncil. Ker tiste prve vatikanske se je zaradi bojev takrat, zaradi Italije družene, se je prekinil. On je potem sklical drugi vatikanski cerkveni zbor in sicer imel je pred očmi ravno delo za edinost kristijanov, ekumenizem. In dobro se spominjam takrat, ko sem bil v Murski Soboti dušni pastir, da so mnogi naši bratje evangeličani takrat rekli, pravi, hvala Bogu, da znamo zmoliti, zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Pravi, ker bomo združeni. Danes, jutri, pravi, bomo združeni. Takšno veselje je bilo v teh evangeličanskih bratih. Ker poglejte, delamo tako rekoč sramoto, Jezusu Kristusu, da vsi oznanjamo Jezusa Kristusa, pa vendar, glede zakramentov, glede papeževega prvenstva, pa glede nekaterih drugih, recimo, nismo edini. Tako da mislim, da s tem trgamo suknjo Jezusa Kristusa,
ker je bilo rečeno v Evangeliju, nikar je ne parajmo. Tiste suknje, ki jo je najbrž naredila sama Mati Božja Marija svojemu sinu. Nikar je ne parajmo, ampak rajši žrebajmo, čigava bodi, čigava bodi. Mi pa sedaj trgamo to Kristusovo suknjo. Res je, da našim bratom pravoslavnim nikoli mi ne, nismo rekli, da so kriboverci. Nikoli. Rekli smo sizmatiki, to pomeni razkolniki. To je bolj blaga, milejša beseda. In pogledajte, po drugem vatikanskem cerkvenem zboru je prišlo do tega, da sta takrat papež Pavel VI in ekumenski patriar Atenagoras, da sta ukinila, razveljavila takrat tisto schizmo, tisti razkol. Sta razveljavili. In z dokumentima, z dvema dokumentima, ki imata tako lep naslov. Pavel VI je vzel naslov svojega dokumenta, ko sta razveljavila tisto, kar je takrat bilo razkol. Papež v svojem dokumentu pravi, torej v latinščini pisano, ambulate in caritate, se pravi, hodite v ljubezni. Medtem pa Atenagoras grškim pa je rekel, hoteos agape estin, Bog je ljubezen. Ali nista mogla oba lepšega izbrati, pogledajte, ljubezen. V psem pa ljubezen, kakor je Janez, blažen Janez 23, rekel, v potrebnem edinosk. V raznih, recimo, obredih, liturgičnih, pa je svoboda. V psem pa ljubezen. Zato ni prav, da recimo govorimo drug v drugem slabšalno. Veste, v mojih mladih letih nismo vzeli za slabšalno to, če so nam evangeličani rekli, da smo papinci. Papinec. Nekako ti si papinec. Nismo vzeli tega za slabšalno. To bi bilo bolj kot priznanje. No, tako. Oni, mi smo pa njim rekli luteran. Tudi oni niso vzeli tega za slabo, ko smo rekli luteran, luteranski si. In dobro se spominjam, da recimo Bogojina, Moravci. Moravci danes se imenuje Moravske toplice, takrat pa samo Moravci. Tam je bil evangeličanski pastor, ki je recimo večkrat prosil župnika v Bogojini, naj mu da blagoslovljeno vodo. Drugi primer, ko sem bil v Murski Soboti dušni pastir, je senior, takrat duhovnik Leopold Hari, prosil mene, torej da naj mu damo hostije. Mi smo pekli hostije na župnišču. Hostija, da je on potem uporabil, ko so imeli oni tako imenovano splošno spoved in pa, ko jim je delil zadnjo večerjo. On je tako naredil, da je bral ravno iz prvega Korinčanom tisto poglavje, ki je najstarejše poročilo o Evharistiji. Bratja, ja sem namreč prejel od Gospoda, kar vam tudi izročil, da Jezus tisti večer, ko je bil izdan, da je vzel v roke kruh, ga blagoslovil, razlomil in rekel, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je vzel kelj z vinom in rekel, to je moja kri, nove in večne zaveze. To je bral nad hostijami, partikulami, ki smo jih mi dali. In je potem
delil tole zadnjo večerjo pod obema podobama. Pod podobo kruha in pod podobo vina. Bil sem tudi na vzoč. On je rad obiskoval bolnike. Bolnica je bila blizu katoliške cerkve, kjer je sedaj škofijsko poslopje. On je rad obiskoval bolnike in je večkrat prišel k meni, ker je lepo bil oblečen. Pa so mnogi ga prosili, spovejte me. In on je pa rekel, bom šel kaplanu povedati, meni. Pa je lepo prišel v sobi številka ta in ta, ta oseba in ta želi spoved. To je ekumensko sodelovanje. In drugo sodelovanje pa je z moje strani, pa je bilo tole. Kot kaplan v Murski Soboti sem prišel v sobo, kjer so bili sami moški. To so velika soba, bilo je približno vsaj 10 v tiste sobi. Ko vidijo mene, oblečenega v talar, pa v koretelj, me zagledajo, pa vsak moški pravi, ne meni, onemu pojdite. Tisti pa spet rekel, ne meni, onemu pojdite. Dragi moški, pa jaz ne prinašam smrti, jaz prinašam življenje. Jezus Kristus je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Kristus ni rekel, jaz sem smrt. Kaj se bojite? Pa so pokazali enega, ki je res bil zelo hudo bolan. Lahko rečemo na smrtni postelji. Bil je pa evangeličan. Ni bilo več časa, da bi poklicali pastorja. Ni bilo, videl sem, da je vzadi izdihljajih. In kaj sem rekel? Poglejte, vašega pastra ni tu, zdaj bo pa midva naredila to, kar bi on naredil. Ali priznate, da ste grešnik? Priznam. Obžalujete vse grehe? Obžalujem. Odpustite vsem? Vsem odpuščam. Potem sem zmolil nad njim neko molitev. Ni bilo več časa, da bi šel po hostijo ali pa vino. Lepo je molil kesanje, lepo molil in kmalo na to je umrl. Jaz sem potem šel k pastorju pa sem povedal, naredil sem to, kar bi vi naredili. In na pogrebu je javno povedal, da se zahvaljuje katoliškemu duhovniku kaplanu Jožetu Smeju, da je nekako pripravil tega našega vernika na zadnjo pot v večnost. To je ekumensko delovanje na terenu. To je več kakor pa recimo neko teoretično predavanje z visokimi letečimi besedami, samo da izgledaš, da si učen. To prizadevanje na terenu je veliko več vredno. Imel sem res tudi prijatelje, sošolce, ki so bili nekateri Izraeliti, izraelitske vere, Izraeliti, so bili veroizpovedi evangeličanske, tudi helvetske veroizpovedi, kalvinske, tudi. No in ko smo mi imeli veroučno uro, zima je bila, kam naj oni gredo? So mnogi ostali. Gimnaziji? Gimnaziji. Profesor je bil takrat Alojzij Šoštaric, ki so ga psi spoštovali zelo. So kar ostali nekateri notri, pa poslušali naš verovk. Saj uznanev je Kristusa verovk. Tako večkrat, drugi pa so se šalili dobrodušno, drugi evangeličanski sošolci v gimnaziji.
pa so se šali, pa so rekli, pa govorili, heretike zdaj pa ven. Pa niso šli ven. Tako šalo se je. Ne? No, ampak zdaj, velikokrat ste omenili ljubezen, potem odnos do Kristusa. Zdaj, kako te stvari razumeti v tem tednu edinosti? Ker, ko sem bil v Rimu, smo za ta teden večer povabili koga iz papeškega sveta za edinost kristijanov. No, in en monsenjor je rekel tole. Pa moramo reči, da 25 let po teh teoloških pogovorih, da glede nauka smo si skoraj vsi edini. Tako protestanti, pravoslavni pa še bolj, glede tega, kaj je cerkev skozi zgodovino učila, kaj oni priznajo, da je nauk cerkev, pa to. Ampak pravi, ostala je pa razlika v tem, da v nekaterih ta nauk prebudi oseben odnos do Kristusa, pri drugih pa ostane samo neko spoznanje in nasproži tega odnosa. In predvsem je zdaj težava ekumenizma. Ne? Kako narediti, da to, kar vemo, kar se je uči, da to potem postane naš način biti. Spet, da to potem živimo kot odnos do Jezusa Kristusa. Kakšna je vaša izkušnja v tem pogledu? Najprej moram povedati tole. Največje delo za edinost je molitev in pa spreobrnenje. Molitev. Veste, katekizem katoliške cerkve, ta najnovejši, ki nam ga je takratni kardinal, predsednik oficija za vero, kardinal Jozef Ratzinger, nam je leta 1986 ali 80. poslal osnutek v francoščini vsem škofom. Podpisal se je tudi kardinal Jozef Ratzinger. Bil je pa v francoščini. Piše tam, dragi škofje po vsem svetu, pošiljam vam ta vzorec katekizma. Vedite, da bomo vaše pripombe upoštevali. In veste, kaj pravi ta katekizem? Hudobni duh vse stori, samo da človeka odvrača od molitve, od pogovora z Bogom. Hudobni duh vse stori, samo da naj človek skrajša svojo molitev. Da ne bi spostavil osebnega pogovora. Molitev je osebni, najprej osebni pogovor z Bogom. Lažje je recimo, da ti moliš neki psalm, pa lepo misle tvoje pa so druge. Težje pa je svoj psalm se staviti pa govoriti z Bogom. Kakor je to delal recimo Abraham. Čeprav sem jaz prah in pepel, pa smem govoriti s teboj, neskončno sveti Bog. Ali kakor je to delal sveti Janez Marija Vianney, ki je rekel, nismo vredni zaradi greha, da bi govorili z Bogom, nismo vredni. Bog pa je tako dober, da nam da možnost, da govorimo z njim. Osebna molitev, koliko je to važno. Poglejte, takole vprašam jaz včasih. Tako odkrito mi povejte, kake uslužbence. Verne, verne. Ali ste danes kaj molili? Mnogi odgovorijo, da ne. Kaj pa, če bi zjutraj osebno doživel to, koliko je to noč prestopilo prag smrti in so odšli v večnost?
to noč, ko sem jaz mirno spal v Bogu. Morebiti so bili pripravljeni, morebiti nepripravljeni. Mene pa si Bog dal, da sem se prebudil v to jutro. Vse, kar bom danes delal, mislil, govoril, naj bo v tebi v čast. Amen. No, osebna molitev. Kaj pa spreobrnenje? Prosim. Kaj pa spreobrnenje? Zakaj je to tako važno, spreobrnenje? Veste, kaj se nekaj zgodi? Tu pa moram povedati tole. Neki, mislim, da je hrvatski misionar, katoliški misionar, je rekel nekemu fantu, pravi, ti pa mi zmeraj nagajaš, ti pa zmeraj mi nasprotuješ, ti zmeraj namesto molitve delaš kaj drugega, delaš, gledaš televizijo, programe, ki ravno niso ravno preveč spodobni. Nisem proti televiziji, kot prav to gledamo. Ampak večkrat je dobro ugasni televizor, ne sedeti ves dan pred ekranom. Torej je tistemu dečku rekel, pravi, kdaj se boš pa ti spremenil? Deček pa odgovori nazaj, kdo je bolj potreben spremenite, vi ali jaz? Odgovor misionara pa je bil, oba se morava spreobračati. Slovenščina ima nedovršnik. Oba se morava nenehno spreobračati. Poglejte, jezuiti morate vsak dan premišljevati eno uro. Poglejte, in če drugo ne boš premišljeval, zmeraj tisti fundament. Človek je ustvarjen, ni samo od sebe. Je od Boga hoten, zaželen, zato, da se zveliča. Vse drugo pa je naj mu pomaga k temu, da se zveličam. Že to baš fundament, ki ga je Ignatij Lolotski dal, že to je važno, če drugo ne bi premišljeval en uro samo o tem. Ustvarjen sem. Pravijo, da pri spočetju ne vem koliko semen gre proč in samo se izbere, Bog izbere samo nekatere. Druge popusti v nebivanju. Nebivanju. Mene pa je iz niča dal v bivanje. To je tako veliko dejanje, ustvarjenje, da samo o tem premišljavati. Poglejte. Seveda, najlepše gotovo premišljevanje pa je, da vzamemo nekaj dogodek z Kristovega življenja, pa potem to je prvi preludij, potem drugi preludij, da prosim, kako da sem zraven in potem premišljuješ o tem. Torej, vidite, spreobrnenje pa ne gre brez molitve. Psalm pravi takole, krea in me. Novom spiritom, se pravi, ustvari v meni novega duha, spreobrnenje. Ali pa tisto pri Ezekielu beremo, pokropim vas s čisto vodo, da boste čisti. Novega duha vam vdihnem v našo notranjost, odstranim iz vašega duha kamnito srce in vam dam čuteče srce. Torej, pobuda je od Boga, od nas pa je odvisno, če se odpremo Bogu ali ne. Ker človek ima to strahotno možnost, ponavljam, strahotno možnost, da se Bogu, ki se mu venomer razodeva, da se lahko tudi zapira in zapre. Zapira. Sprva se zapira, potem pa se dokončno zapre, okameni in tako umre. To zapiranje je v bistvu trganje možnosti
стика с друга особа. То е трагедия, не? Като тръгам относ с Бога, но тоди с всеми другими. Мен е накъми, не? И в тем смисъл е спребърнение, отпиране Богу, най-глобля разсещност, екуменска деяност, не? Да се отпираме, тоди ближнемо, не? В неговите ращности. Равно сте ми взели из язика, погледайте на все свете, je posebno pred nami tisti člen apostolske vere. Verujem v občestvo svetih. V občestvo svetih. Kaj to pomeni? To pomeni v prvi vrsti razdelitev dobrin ali skupna dobrin, skupna lastnost dobrin. To, kar je meni dobro, kar dobrega stori, če smo v občestvu sveti koristi tudi drugemu, pa tudi narobe, zato je ta medsebojno, kar jaz grešim, to je v škodo tudi drugemu, bližnemu. To je velika resnica občestvu svetih, da smo kakor tista posoda, občujoča posoda, da je enako, če je voda tu, se razlija tudi na druge. Torej, to je tisto, kot ste lepo rekli, v odnosu z drugim. Se bila najprej v odnosu z Bogom, potem pa drugim. In še to, noben človek se ne bo mogel pri posebni sodbi, kako rečeno v pismu Hebrejcem, določeno je človeku enkrat umreti, potem pa takoj sodba. Pri posebni sodbi noben človek se ne bo mogel izgovarjati, Gospod Bog, nisi mi dal dovolj milosti. V tem katehizmu katoliške cerkve je na koncu lep nekako stavek, takole pravi, preden govori o molitvi, naj se človek še tako skriva pred Bogom, kakor Adam, ko je zagrešil, se je skril. Yeah. Mu je že potemnel razum. Prej je govoril tako, poglejte, noben človek, pa naj še tako beži proč od Boga, ga Bog zasleduje do zadnjega hipa, njegovega življenja, dokler mu končno utrip srca se konča. Torej, do konca ga spremlja s svojo milostjo, ker Bog hoče, Bog želi, hoče, da bi se vsi ljudje izveličali. Torej, noben človek se ne mogel izgovarjati, češ, meni nisi dal dovolj milosti. Noben kristjan, pa naj bo to pravoslavni, ortodoksni, katoliški, rimsko-katoliški, ali pa tudi pripadnik recimo protestantskih skupin, poglejte, se ne bo mogel izgovarjati, dobro pazite to, češ, ni prišlo do edinosti. Toliko sem molil, toliko. Bog te ne bo sodil, dragi pravoslavni, dragi rimskokatoliški, dragi protestant birski zahodni skupin, Bog te ne bo sodil o tem, če je prišlo do edinosti ali ne, ampak o tem, kaj si ti storil za edinost. Pri Bogu je, kdaj bomo prišli do edinosti, to je pri Bogu. Mora biti lahko, glede tega rečem, da tega ne vedo niti angeli, samo Bog. V njegovih rokah smo. No, za letošnjo molitveno spino za edinost, kaj bi vi posebej priporočil na osnovi tega priročnika, ki je dlavo pripravljen, pa tudi zdaj na osnovi danjega pogovora, kot uvod, pa kot še en motiv sem več. Sem ga pregledal, dovolite. Sem ga pregledal in eno lahko rečem,
da ima vsak dan dve berili. Nista dolgi, kratki sta. Potem je ob teh berilih je tudi razlaga, ta je pa daljša, razlaga je pa dolga. Vendar menim, da če tudi drugo ne, da se zberemo, pa da poslušamo recimo Božjo besedo, prvo berilo, drugo berilo evangelij, in potem mora biti čisto kratko duhovnik na razlage nekaj pove, v tišini pa čisto kratko premislimo Božjo besedo. Kajti Božja beseda je kakor dvorezen meč, ki sega tja do res, do ločitve tega našega telesa, res se pravi v dušo ti seže, je kakor dvorezen meč. Torej Božja beseda ima energetsko moč, energetiko si je menda v grščini, ima takšno moč Božjo besedo, da se je človek težko ustavlja. Je. Je Božja beseda. Vsako leto uporabljam teden edinosti tako, da skušam najprej sam doma prebrati pa meditirati in potem vernikom na razumljiv način prebrati. Ponekod, veste, letos najbrž ne bo tako, da je sorazmerno, ni tako hude zime, ali pa še bo, ne vemo. Časi pa recimo so duhovniki imeli to, takrat, ko so otroci vsi prišli iz šole. To je bilo recimo tudi okrog pol ene. Takrat so v cerkvi zbrali in takrat so to otrokom, ker ni treba, da je vedno z mašo združeno. Ja, ja. Božjo besedo otrokom in to ostane pri otrocih. Kar se Janezek nauči, ta predmenuje tudi Janez. Kar se Janezek nauči, to tudi Janez potem ostane. Poglejte, kako so bili iznajdljivi ti naši baški župniki. Imam pred seboj mojega skoraj 50-letnega spovednika, gospod Janeza Gregorja. Ja, poznam, ja. Prav lansko leto, 11, je bilo 100 let od njegova rojstva. Ja. To vidite. Časi so res ti baški župniki preprosti, nekako, ker so ravno preprosti, pa s tem tudi ponižni, in Bog da tudi milost, pa neke svete prebliske. Prebliske. Ja. Ne da bi bil proti, recimo, bogoslovnim, učenim, profesijam, nisem proti. Oni so škofija, pa so seveda cerkveno učiteljstvo. Živo cerkveno učiteljstvo, zato se tudi zahvaljujem, da sem lahko tukaj govoril o tej ekumenski osmini. Ja, gospod škof, hvala. Mislim, da je to za naše gledalke in gledalce dober uvod v ta pomemben teren in potem tudi tako široko ozadje za molitev. Tako še enkrat hvala lepa. Hvala lepa.